Živijo, sem Pika Prsenik in sem dijakinja drugega letnika srednje strojne šole. Če me kdo vpraša, zakaj sem se odločila za poklic strojništva, je moj odgovor tak, da imamo zelo širok spekter stvari, katere lahko počnemo, izboljšamo, na novo ustvarimo, skoraj za vsakega se najdem nekaj. Za srednjo strojno šolo v Novem mestu pa sem se odločila zaradi vzdušja, preprostosti in predanosti profesorjev ter njihovega dela z dijaki. Upam, da boš tudi ti našel ali našla pravo šolo zase. Pa srečno!